ne, seksistične in tako dalje, so pa neprimerne, jih je potrebno kategorično zavračati. Dvigniti nivo komunikacije tudi na spletnih omrežjih, gospod Mesec. Ja, absolutno in tega se skozi držim. Bi se pa v bistvu nekako mi je žalno te oddaje, ki mislim, da ni pokazala prave slike. Veste kaj, uredniško politiko bomo kar v naši hiši urejali. Ja, ne poskušajte govorim gledalcem, tega početi. Govorim gledalcem, ker jaz bi se tudi želel, da se pogovarjamo o tem, kaj naprej, ne da smo tukaj v nekem ringu. Smo se pogovarjali. Gospod Mesec, ne zamerite mi z vsem dolžnim spoštovanjem. Tukaj za mano so starejši in so mladi. Zakaj delamo ta soočanja? Zato, da vidijo, med kom bodo izbirali. Poznati morajo ne samo vaše programe, ki večkrat ostajajo črka na papirju, ampak morajo poznati tudi vas. Vse, ki kandidirate. Zakaj? Ker več kot polovico svojega denarja namenjajo v državne blagajne, s katerim vi ste ali boste upravljali. Tukaj se moramo strinjati. Mi je zelo žal, ampak zato pričakujem odgovore tudi na takšno vprašanje in obtoževanja, kar gledamo tudi po družbenih omrežjih. V redu, zdaj pa imam zadnje vprašanje za vas. Na kratko prosim, kdo